Papež Frančišek je med splošno audienco nadaljeval s pojasnjevanjem darov Svetega Duha. V dosedanjih katehezah je od sedmih darov predstavil že štiri: dar modrosti, umnosti, sveta in moči. 21. maja pa je govoril o daru vednosti. Ko govorimo o vednosti, takoj pomislimo na človeško zmožnost, da vedno bolj spoznava stvarnost, ki ga obdaja in odkriva zakone, ki urejajo naravo in vesolje, je papež začel katehezo. Vrednost, ki prihaja od Svetega Duha, pa ni omejena na človeško vrednost, ampak je poseben dar, ki nam pomaga, da preko stvarstva sprejmemo veličino in ljubezen Boga ter njegovo tesno povezanost z vsakim ustvarjenim bitjem. Ob sklepu splošne audience pa je papež Frančišek spomnil na razmere v Bosni in Hercegovini ter Srbiji, kjer so poplave terjale človeška življenja, številne osebe so evakuirane, velika pa je tudi gmotna škoda. Žal so se razmere poslabšale, je dejal papež in povabil k molitvi. Vabim vas, da se mi pridružite v molitvi za žrtve in vse osebe, preizkušene v tej naravni nesreči. Naj ti naši bratje in sestre ne bodo prikrajšani za našo solidarnost in konkretno podporo mednarodne skupnosti. Sveti Oče je nato skupaj z verniki, zbranimi na trgu svetega Petra, molil zdravo Marijo. Papež je prav tako spomnil na liturgični praznik device Marije pomočnice kristijanov, ki ga bo cerkev obhajala v soboto 24. maja. Marija pomočnica kristijanov je zelo češčena v marijanskem svetišču Šešan v Šanghaju. Frančišek je vse vernike povabil k molitvi, da bi pod zaščito Marije pomočnice katoličanov na Kitajskem še naprej verovali, upali in ljubili, ter bili v vseh okoliščinah kvas ubranega sobivanja svojimi sodržavljani.